Zvedeli smo, da Tadeja te nadela izpit za motor. Kako potekajo prve vožnje? Najprej lepo pozdravljeni. Res je, delam izpit za motor. To mi je nekako veliko veselje. Bilo že dolgo nazaj, ko sem delala izpit za avto. Tako da zdaj sem dobila priložnost, da to tudi uresničim in res je super. No. Vožnje potekajo za enkrat v redu. Sicer vmes pride kakšna nevarnost, ampak še sem tu. Danes je bil prvi del izpita. Rezultat. Šolska vožnja, uspešna. Kdaj lahko pričakujemo, da je na motorju in na cesti za čelado? Po mojem, da nekje naslednje leto, kajti zdaj sezona je nekako do 15. novembra, ne za motoriste, tako da zdaj je že postalo malce hladno, tako da drugo leto, pomlad, poletje. In s čim se bo vozila? Imaš mogoče kako vizijo, ne vem, uhani, papirsi, pa tetovaže in to? Ne, nič od tega, samo motoristična oprema. Zadnji dogodki? Izbiranju mesece. Zakaj te ni bilo zraven? Zato, ker sem bila službeno odsotna in v bistvu je pač prišlo tako daleč, da so me klicali komaj v petek, da pač naj v soboto se udeležim tistega castinga in sem jih žal mogla zavrniti, ne, ker nisem bila doma. Mesece si bila zadnji dve leti, nam lahko na kratko opišeš te dve leti, kaj vse se je dogajalo? Na kratko je, recimo, da je bilo pestro, zdaj pa če malo pa vzamem, se je skozi nekaj dogajalo, od različnih prireditev do dela v tujini, do svetovnega izbora, se pravi res ogromno stvari. No. V enem časopisu sem prebral tvojo izjavo, da ne boš prodala krone. Je to res? To ni res, to so se verjetno malo pošalili, kajti krono v bistvu niti ne morem predati, ker ni moja, ne. Da krona je potovala pač nazaj gospodu Gržini, ker je bila prehodna in tam verjetno tudi ostala. Se boš mogoče tudi sama odeležila izbora mis v Južni Afriki? Ja, to sicer malo težje verjetno. Bi z veseljem šla še enkrat, ker je res odlično doživeti, ampak po mojem, da malo težko izvedljivo. Naslov misice, kaj pridobiš s tem? Je to ogromno denarja, so to izkušnje, so to ljudje? Meni osebno so zelo velikega pomena izkušnje, kajti takih izkušenj ni deležen vsak, ne. In res sem se veliko naučila, spoznala sem ogromno ljudi, nekateri od njih so tudi zdaj moji prijatelji in to mi res ogromno pomeni. Drugače pa seveda tudi z vidika poslovnega sveta ogromno priložnosti, veliko dela, prepoznavnost sama po sebi. Ne. Za kakšno številko se je povečal račun na banki? Pa, za kar nekaj številk, več mesnih. Lepa cifra. Nekje sem slišal, da mis lahko postaneš, če obdelaš vse v komisiji, je to res ali ni res? Ne, to definitivno ni res z mojega vidika, tako da jaz tega nisem počela. Zdaj, kar počnejo druge punce, pa ne vem, to pa je njihova stvar. Kako zdaj naprej? Krona je predana, poslana po pošti. Kaj bo zdaj Tadeja počela? Tadeja bo sedaj najprej dokončala še ta izpit za motor, ne? Zdaj sem imela šolsko vožnjo, zdaj me čaka še končni izpit. Tako da tudi študiram pridno naprej, rada bi seveda končala faks, potem pa še delo v tujini, verjetno malo Milano, mogoče še malo kakšna Nemčija, da bi pač se preizkusila še malo v tem. Drugače pa še vedno pač obiskujem določene prireditve, tako da izkus nekaj, no, nikoli ni časa za nek normalen dan, da bi se usedla doma z družino.